Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v današnji oddaji Somoški ekran, kjer tokrat gostimo župana mestne občine Murska Sobota, gospoda Aleksandra Juška. Lepo pozdravljeni. Lepo zdrav vam, lepo zdrav vsem gledalkam in gledalcem vaše televizije. Torej, že na 21. seji mestne občine mestnega sveta ste začeli sestavljati proračun za leto 2022. Kako bo ta proračun izgledal? No, če dovolite, najprej bi začela z nogometom. Jaz čestitam igralcem Mure, vsem navijačem, ki so v Mariboru tudi doprinesli svoje in da smo premagali tako velik klub kot je Tottenham. Včeraj pa Maribor, tako da čestitke vsem in iz tega optimističnega začetka lahko greva tudi v optimističen proračun za leto 2022. Res je, mi smo že sedaj kar dober mesec in pol v pripravah za sestavo proračuna za leto 2022, kako smo jih začeli, tako kot običajno, da vsako leto pozovemo krajevne skupnosti in mestne četrti, svetnice in svetnike oziroma predstavnike svetniških skupin v mestnem svetu, da pripravijo svoje predloge, kaj bi bilo po njihovem mnenju bilo potrebno narediti v leto 2022. Hkrati seveda pa ima izjeden vpliv na sestavo proračuna tudi to, kar nam uspe pridobiti na kohezijskih sredstvih. Se pravi, kateri bodo tisti projekti v letu 2022, ki jih bomo sofinancirali, da bodo lahko potem tudi neposredno realizirani v življenju. No, letos smo naredili pa še korak naprej. Letos smo pozvali občanke in občane, vse skupine občank in občanov, da participirajo pri sestavi proračuna. Kaj to pomeni? To pomeni, da smo preko naše spletne strani, preko spletnih medijev, tudi sedaj preko vašega medija, preko soboških novin, objavili poziv, na nek način ali pa spodbudili občanke in občane, da oni povedo, kaj oni mislijo, da bi bilo potrebno po njihovem osebnem mnenju narediti v letu 2022 na področju investicij. Jutri se izteče zadnji rok, do katerega je še možno pridobiti te ideje, različne želje in mnenja in v okviru določenega zneska, za katerega smo rekli, da bo to letos 100 tisoč evrov oziroma v letu 2022, bomo potem po spet nekem posebnem postopku z udeležbo občank in občanov poskušali izglasovati najboljši predlog. In tisti predlog bo potem tudi realiziran. Jaz sem imel prejšnji teden izjemno simpatičen forum z mladimi, z dijaki gimnazije v Murski Soboti in ekonomske šole, ki so prav tako dali izjemno dobre ideje za to, kar naj bi bilo po njihovem mnenju vključeno v proračun za leto 2022. No in ta faza priprave proračuna bo potekala sedaj v decembru tako, da bom tudi osebno obiskal vse krajevne skupnosti in mestne četrti in potem skupaj z sodelavci bomo pripravili proračun za prvo branje, tam nekje v drugi polovici januarja, oziroma polovici januarja, jaz upam, da bo to šlo. In da bo tudi proračun, glede na to, da je tako usklajevan, sprejet na prvem branju, v prvem branju. Potem februarja pa sledi drugo branje in potem lahko, ko bo proračun sprejet, nekako z njim tudi razpolagamo. Zato je pomembno, da je proračun sprejet hitro, ker potem društva, različna združenja, ki so odvisna, se pravi neposredni in posredni proračunski porabniki, lahko koristijo ta sredstva. Pa tudi to je zelo pomembno, glede teme, o kateri se v nadaljevanju pogovarjala, da bomo lahko črpali sredstva še iz kohezijskih skladov, ki jih moramo počrpati nekje do sredine leta 2023. Tako da, ja, večinoma občin dela podobno kot tudi mestna občina Murska Sobota, hiti za pripravo proračuna. Bo pa proračun za leto 2022 mogoče toliko bolj pester. Pestro ga bo sestavljati zaradi tega, ker vemo, da je leto 2022
volilno leto, super volilno leto, tako na državni ravni, predsedniški ravni, potem na koncu leta na lokalni ravni. In verjetno bo veliko želja in veliko ambicij zainteresiranih bodočih politikov, da nekaj naredijo tistega, kar so oni predlagali v proračunu. Tako da intenzivno se dela. Je pa seveda sestava proračuna samo še toliko v veliki meri odvisna tudi od tega, kaj dobimo iz tistih izvirnih prihodkov občine. To je nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, davki, ki se vračajo v obliki dohodnine oziroma tako imenujem povprečnine nazaj v proračun. In pa sedaj še ena novost, ki jo pripravlja v okviru sprememb zakona o financiranju občin Ministrstvo za javno upravo, da občine z romsko populacijo oziroma z romskimi naselji dobiva nekako izravnavo tudi zaradi mogoče nekoliko večjih socialnih transferjev, več vlaganj v komunalno infrastrukturo, tudi nekaj denarja. Tukaj se še nekoliko pogajamo. Ravno jutri imamo na to temo videokonferenco z ministrom za javno upravo in obetamo si, da bo sobota dobila čim več denarja. Pa se ustaviva še za trenutek pri obisku vlade v Pomurski regiji, ki se je začel in končal prejšnji teden. Uvodno sejo pa ste gostili prav vi v Rakičanu. Pa bi povedali kaj o projektih oziroma kaj ste se sploh zmenili takrat z predstavniki vlade? Torej, zdaj, gledano regijsko smo se županje in župani na prihod vlade v našo regijo kar dobro pripravili, tako na svetu regije, kot na razvojnem svetu Pomurske regije, smo se dogovorili, da bomo pripravili skupno izhodišča, skupna vprašanja, s katerimi bomo seznanili vlado in tudi seveda pričakovano zahtevali odgovor od vlade, odgovore. Obiski vlade v regijah so vedno velika priložnost za to, da se preveri neposredno, kaj od tistega, kar predlagamo vladi, bo narejeno in kaj in če vlada razume probleme regije. Torej, potem so se po sprejemu vlade in seje v Rakičanu, v Rakičanskem gradu, so se ministri in državni sekretarji razpršili po regiji in imeli veliko, veliko sestankov na različnih ravneh, tako z županjami, župani, predstavniki podjetij, različnih društev, javnih zavodov in pripričan sem, da so v Ljubljano odpeljali kar obsežen kup problemov, ki jih sedaj mi upravičeno pričakujemo, da jih bo vlada rešila oziroma nam jih pomagala rešiti. Ampak zdaj, če sva še pri tem regijskem nivoju, potem je seveda dejstvo, da je demografska slika na vseh področjih naše regije izjemno slaba, da je število prebivalstva v upadu, da je število mladih vedno manj, vedno več starajoče se družbe, da je še vedno nezaposlenost kar precej visoka, da je investicij kljub rasti gospodarstva še vedno manj kot v ostalih delih Slovenije, da nimamo višješolskih, visokošolskih ali fakultetnih izobraževalnih inštitucij dovolj, kjer bi se lahko mladi izobraževali in tudi zaradi tega dobili zaposlitev v regiji in zaradi tega tudi ostali v regiji. In še bi lahko naštevali, da je zdravje v naši regiji pravzaprav izjemno na repu slovenskega povprečja. No in v tej zvezi so bili tudi posamezni pogovori z posameznimi ministri usmerjeni. Zdaj, če se pa usmerjiva v mestno občino Murska Sobota, mi smo gostili ministra za infrastrukturo, gospoda Vrtovca. Ta sestanek je bil pripravljen že vnaprej in sicer zaradi zelo pomembne točke dnevnega reda, o kateri smo se pogovarjali. To je podpis sofinancerskega sporazuma za sofinanciranje vodnega zadrževalnika v Sebeborcih, ki je pogoj za to, da se izda gradbeno dovoljenje za vzhodno obvoznico. Vzhodna obvoznica je rdeča nit naših vsakokratnih pogovorov, tudi na vaši televiziji, izjemno pomemben in nujna investicija, vredna 25 milijonov evrov.
in pri vodnem zadrževalniku je zmanjkalo 1 milijon denarja, za katerega smo se pač dogovorili potem z občino Moravske Toplice, da sofinanciramo vsaka po 500 tisoč evrov, ostali del ministrstvo za okolje in ministrstvo za infrastrukturo. Na to smo še istega dne v Lendavi podpisali 4-partitni sporazum in s tem dali zeleno luč za soboško obvoznico. Ker se same Sobote tiče, je bilo govora tudi o novem centru za protipoplavno zaščito, novem, zaradi tega, ker so se sedaj zopet menda pojavili denarje za to, tak podpis smo že imeli pred leti, jaz upam, da bo sedaj uspelo, to gre za pomembno investicijo v zaščito in reševanje, kajti v Soboti naj bi bil eden izmed 3 regijskih centrov za zaščito in reševanje, tukaj za protipoplavno zaščito. Vemo, da so tukaj problemi z poplavami bili v preteklosti in da je seveda to priložnost tudi, da spostavimo center, kjer se bodo sile zaščite in reševanja izobraževale za čim boljšo zaščito ljudi in premoženja. Zaključil se je sestanek vlade z predstavniki gospodarstva, županjami in župani. Tam je bila priložnost seveda tudi izpostaviti posamezna vprašanja. Sam sem konkretno vprašal ministra za zdravje, ali se mu zdi prav, da regija, kot je Pomurje, nima 24-urne zobozdravstvene oskrbe in pa ali se mu zdi prav, da glede na že omenjene demografske podatke, ki so slabi, v Soboti kot regijskem centru pravzaprav nimamo organizirane medicine dela, specialista medicine dela, ki bi skrbel za to, da se nekatere bolezni pravočasno odkrijejo pri sistematskih pregledih. In odgovor je minister za zdravje podal, niso ravno najbolj optimistični, na kratek rok, na dolgi rok pač je. Pa če se še vrneva za trenutek nazaj k investicijam, sporazum o financiranju vodnega zadrževalnika je bil podpisan najverjetneje tudi zato, ker se je vlada odločila za obisk v Pomurju. Je mogoče še kakšen izmed teh projektov, oziroma če bi izpostavili še kakšnega izmed projektov, ki je bil pospešen zaradi vladnega obiska? Glede, ta sporazum o sofinanciranju zadrževalnika ima kar dolgo brado, tako kot ima dolgo brado tudi vzhodna obvoznica. Že kar nekaj vlad je bilo in osebno, ne vem, če nisem bil zaradi teh vprašanj več kot 20-krat v Ljubljani na ministrstvu za infrastrukturo. Bil je narejen napredek, to je trebno priznati. Pogovarjali smo se pa tudi o nekaterih drugih projektih, o železniški povezavi med Lendavo in Beltinci, o logističnem centru v Beltincih, o vodovodu sistema B in pa o nekaterih vlaganjih v gospodarstvo, v tehnologijo, ki je izjemno pomembno za to, da bo dodana vrednost na prebivalca v naši regiji višja. Tudi o decentralizaciji, kajti preveč ljudi se vsak dan vozi na delo v Maribor in Ljubljano in o enem zelo pomembnem vprašanju, da si Murska Sobota oziroma Prekmurje zasluži regijski izobraževalno inštitucijo ranga fakultete, kajti sedaj vlada sprejema koncesije za nekatere programe in program konkretno socialne gerontologije, fizioterapije, ki se v okviru izobraževalne institucije Alma Mater Europea odvija samoplačniško v Murski Soboti, naj bi bil, tako po obljubah vlade, sedaj koncesioniran, se pravi, da bi to plačevala država, kar je pošteno, zato ker so naši dijaki in njihovi starši v bistveno slabšem položaju. Istočasno pa glede na demografsko sliko bomo to vrstnega kadra potrebovali zelo veliko. Treba ga bo dobro plačati, da bo ostal tukaj v regiji, da ne bo pobegnil čez mejo, ampak to je stvar potem za mogoče kak naslednji obisk vlade. Na večjih koncih Murske Sobote pa se trenutno veliko dela. Katere investicije so trenutno v izvajanju? Mi sedaj pravzaprav praznimo to kvoto kohezijskih sredstev iz naslova celostnih teritorialnih naložb na področju mobilnosti. Tukaj imamo v programu zdaj še ulico Staneta Rozmana, ulico arhitekta Novaka,
ulica Staneta Rozmana je v tistih grobih delih pravzaprav prva faza, najhujša, končana in se zahvaljujem tukaj prebivalcev in pa podjetnikom, ki tam delajo in živijo, za potrpežljivost. Sedaj pa odpiramo v začetku decembra meseca ulico Arhitekta Novaka. Prav tako bo potrebno najprej urediti kanalizacijske in vodovodne sisteme. No, drugo leto, nekje v maju meseca, pa krem de la krem, če temu tako rečem, Slomškovo ulico od Cankreve do Gregorčičeve in potem nekako zaključimo cel ta krog teh naložb iz kohezijskih sredstev. Imamo pa seveda v delu in pa tudi v dokončanju že nekatere mestne ulice, Prešernova, recimo Talanjevo smo preplastili tudi v Bakovcih, v Satahovcih, cesta krog Satahovci, prioritetna cesta. Razlagova, del Razlagova je zaključen, skratka, kar nekaj teh mojstrska smo uspeli tudi v letošnjem letu preplastiti, če govorimo o tej cestni infrastrukturi. Je bilo pa veliko narejenega tudi in dokončanega na področju sanacije vaško-gasilskih domov. V Markišavcih poteka pravkar sanacija dvorišča, predhodno je bila opravljena sanacija ostrešja. V Kupšincih smo zaključili garažo za tamkajšnje gasilce. V krogu pravzaprav zaključujemo tudi večnamenski prostor za krajevno skupnost, za športnike, nogometaše, upokojence. Dinamika je investicij zelo velika, jo pa seveda tudi sedaj nekako vlečemo čez novo leto, v drugo leto, kajti kot rečeno, do leta 2023 moramo porabiti ta sredstva v celoti. In glede na razmere na trgu gradbeništva, namreč izjemno težko je danes dobiti projektante. Projektanti so zasuti z delom, gradbinci so zasuti z delom, po drugi strani primankuje materiala. Mi imamo tak primer pri ureditvi prostora za raztros pepela na soboškem pokopališču. Že zdavnaj bi morali zaključiti to investicijo. Zdaj se zaključuje ta investicija, ker je bil material dobavljen, skratka. Na eni strani intenziteta velika investicijska, na drugi strani pa tudi težave s tem povezane. Kako pa je z tretjo fazo severne obrtno-industrijske cone tukaj v Murski Soboti? Je v delu in to me veseli. To je del enomilijonskega projekta, ki smo ga uspeli pridobiti za prijavo na dogovor za razvoj regij. Prva polovica je že bila zaključena, druga polovica, kot rečeno, poteka. Mi pa na območju severno obrtne industrijske cone že pripravljamo podroben prostorski načrt, ki bo omogočal tudi zaradi te druge investicije, da se bo severno obrtna industrijska cona širila proti Nemčovcem, kajti to je nujno potrebno. Popraševanje po zemljiščih so velika, investitorji bi radi investirali in ko so prej govorila o občinskih investicijah, veliko je tudi zasebnih investicij. Mi imamo danes kar nekaj investicij napovedanih, nekaj se jih že izvaja. Merkator, območje Merkatorja, naprimer, zadeva sedaj resna je v teku, tudi tam pripravljamo podroben prostorski načrt. Jaz računam, da ga bomo tam nekje januarja, februarja zaključili, tudi prostor pred parkirišče, pred avtobusno postajo, bo v kratkem tudi gradbišče. In obe te dve investicije sta tudi povezana z komunalno infrastrukturo in cestami, o katerih sem govoril prej, tako da bo potrebno v naslednjem letu izjemno veliko usklajevanja, da bodo na eni strani te investicije vse tri potekale in da bo hkrati tudi omogočeno našim občankam in občanom, da bojo prišli do svojega doma, do svojega delovnega mesta, do trgovine, skratka bo kar pestro. Glede na to, da je kurilna sezona že v polnem teku, pa ne moreva tudi mimo vprašanja glede kampanje za izboljšanje kakovosti zraka, ki jo izvajate tukaj v Murski Soboti. To je strategija, ki smo jo zastavili že pred leti in tudi program za izboljšanje zraka v mestni občini Murska Sobota. Zdaj, glede na to, da je pred kratkim ministrstvo za okolje ukinilo subvencije, nekatere subvencije za tudi za mestno občino Murska Sobota, ker je zrak že čist, smo lahko na eni strani veseli, na drugi strani bo pa manj teh subvencij za pospešeno izboljšanje zraka v našem mestu.
Namreč meritve, ki jih izvajamo na različnih merilnih mestih, dokazuje, da je zrak iz leta v leto čistejši. Ampak to še ne pomeni, da smo lahko zadovoljni. Namreč zdaj ta čas, prav ta čas je najbolj kritičen, kajti ljudje še vedno žal v kurilne naprave mečejo vlažna drva, ki onesnažujejo okolje in ki povzročajo PM10 delce. To je največji onesnaževalec našega zraka. Individualna kurišča. In tukaj bi res apeliral tudi na vse občanke in občane, da se izogibajo temu, da še izkoristijo subvencije, ki so sedaj možne za zamenjavo kurilnih naprav, in da poskrbimo, da bo tudi v prihodnje trend kakovosti zraka vedno boljši. Pa če se še vrneva na sam začetek, ko so omenila Muro. Po zmagi proti Tottenhamu so se pojavile različne vprašanja, zakaj v Murski Soboti še ni igrišča za izvedbo večjih tekem. Sicer so minuli teden začeli s postopkom sprejemanja novega prostorskega načrta za fazanerijo, ne vemo pa, kaj vse se bo tam zgradilo. Ja, to je še stvar, pravzaprav vemo, kaj se bo tam gradilo. Osnutek prostorskega načrta je že na mizi. Dan bo tudi v javno obravnavo, tako da bodo lahko tudi na tem področju občanke in občani participirali za svojimi idejami, za svojimi pogledi. Dejstvo je, da mi moramo zaključiti del nogometnih tribun, kjer še niso bile dograjene, da v okviru tega objekta načrtujemo nekatere druge vsebine za boljšo izvedbo treningov, ne samo prve ekipe, ampak vseh igralcev Mure, tudi šole, v katero, ki jo obiskujejo mladi nogometaši. Tukaj so dodatne garderobe, fitness in ostale stvari, ki spadajo zraven. Moramo poskrbeti tudi za infrastrukturo, za dovoz do samega štadiona. Včeraj, ko sem se gibal proti štadionu, je bilo stanje katastrofalno, blato in vse to je nesprejemljivo. In že v proračunu leto 2022 imamo že pripravljene projekte za vzpostavitev podaljška razlogove proti štadionu, kjer bomo izgradili pločnike, dodatna parkirišča. In vse to je en del tega občinskega prostorskega načrta in pa investicij, ki smo jih ocenili nekje na 26 milijonov približno. Ampak to je dolgoročni program, ne se strašiti, drugo leto to še ne bomo zaključili, bomo pa začeli. In pomembno je, da imamo eno osnove in v okviru teh osnov je tudi ena zelo pomembna naloga. Mi moramo iz fazanerije pravzaprav, torej moramo poiskati drug vodni vir, ki se sedaj nahaja na območju fazanerije pri teniških igriščih. Kajti ta vodni vir je nujen, je koristen in ga čuvamo, ampak moramo in že delamo na tem iskati rezervni vodni vir, ki je na območju, kjer je manj problematično, vidimo ga tam nekje v bližini reke Mure, ali bomo širili obstoječega, ali najdemo druga in da postopoma zapiramo ta vodni vir in omogočimo širitev športne infrastrukture v fazanariji naprej. Veliko objektov je še potrebnih narediti. Tudi med drugim OPPN predvideva pokriti bazen. Tudi to je potrebno. Skejteri me ne nehno upozarja, da nimamo skate parka in imajo prav kolesarji, poligon in tako dalje. Vse te vsebine nekako predvidevamo umestiti na območje fazanerije. Gotovo pa so ti mladi, ki si želijo teh skate parkov in podobnega, kaj povedali oziroma prispevali svoje mnenje pri participativnem proračunu? Seveda so in veliko idej je bilo tudi v tej smeri športne infrastrukture, dodatnih objektov za košarko, druge športe na območju fazanerije in imajo pravo in seveda jim je treba prisluhniti. Tako so Muraši poskrbeli za veselje že v novembru. Žal pa decembrskih praznovanj oziroma decembrskega praznovanja letos ne bo ali pa bo v zelo okrnjeni obliki. Je tudi zato kriva epidemija koronavirusa? Je kdo pa drug. Ali pa zato smo krivi sami. Ker enostavno zadnji podatki četrtega vala ne dopuščajo lahkomiselnega ravnanja naprej
In zato smo se res z tresočo roko, lahko rečem, odločili v mestni občini, da do nadaljnega prikličemo vse velike javne prireditve. Kaj so to velike javne prireditve, kot je Miklošo jesenje za gostinskimi lokali, potem silvestrovanje na prostem in tako dalje in tako dalje. Jaz ponavljam do nadaljnega, ukolikor se bo situacija izboljšala, smo mi pripravljeni v nekaj dneh pripraviti prireditve in naj se občanke in občani, ki se na nek način razburjajo zaradi tega, zakaj imajo Ljubljani, zakaj imajo Maribor, Murski Soboti, ne. Glejte, v celotni Sloveniji je vlada prepovedala javne prireditve v določenem obsegu. Mi smo bili pred odločitvijo, ali naj podpišemo pogodbo za postavitev otroškega drsališča. Odločili smo se, da je zaenkrat ne. Kajti tudi območje otroškega drsališča z sporednimi gostinskimi lokali in pa tudi glasbo, ki je prisotna, izpostavlja naše otroke in tudi starejše, ki so tam, za okužbo. In pred dnevi sem imel sestanek z direktorjem regijske bolnišnice. Stanje v bolnišnici je slabo, tudi današnji podatki vsak dan jih spremljam, niso spodbudni in dokler bo tako, se mi zdi, da je potrebno ravnati predvsem odgovorno. Vendar povedati hkrati in tudi tukaj začenjamo eno kampanjo. Zdržimo še malo, držimo se teh pravil, vse bomo nadoknadili in jaz zagotavljam, tudi če bomo imeli novo leto po novem letu, tudi če bomo imeli Miklošovo po Miklošovom, bomo to naredili. Mi smo pripravljeni, vendar seveda v prvi vrsti upoštevamo in gledamo na to, kakšna je zdravstvena slika v regiji. No, pa ko sva že pri ozaveščanju občank in občanov o nujnosti zajezitve širitve koronavirusa, ste pripravili tudi skupno akcijo humanitarnih organizacij Nacionalnega inštituta za javno zdravje in mestne občine. In kako boste ozaveščali občanke in občane o koronavirusu? Tako kot zdaj počneva midva. Mi smo se pred 14 dnevi v okviru razširjenega štaba civilne zaščite in pozival tudi ministra za zdravje in Nacionalnega inštituta za javno zdravje usedli skupaj z predstavniki različnih inštitucij, humanitarnih organizacij, mladih, kluba prekmurskih študentov in se dogovorili, da bomo preko vseh možnih medijskih kanalov predvsem ozaveščali in pa predvsem pozivali, da naj se v tem trenutku še nekoliko drži pravil, dokler stanje ne bo boljše. Zato, da bomo lahko potem, ko bo se stanje izboljšalo, naprej lahko normalno zaživeli. In velik del te kampanje bo objavljen na spletnih straneh mestne občine Murska Sobota, preko medijev, preko različnih kanalov, preko spleta, skratka, prisotna bo in jaz upamo, da bo dosegla svoj namen. Namreč, spoznanje je, da se mi zdi, da je prisiljevanje ljudi k cepljenju na silo manj koristno in manj uspešno kot ozaveščanje. In zato smo se odločili za takšno kampanjo. Pogosto, kad me vprašajo, kakšno je moje stališče do PC pogoja. Moje stališče je tako, da se mi zdi, da moramo vsi odgovorno pristopiti do cepljenja, da moramo v čim večjem obsegu se precepiti. Logično pa je, kdor ima bolezenske ali kakšne druge zadržke, da ga ne moreš in ne smeš siliti v to. In mi smo se tudi kot župani mestnih občin odločili, da poskušamo tudi preko vlade vplivati na življenje ljudi tako, da bodo tisti, ki so zdravi, ki niso prenašalci, lahko živeli normalno življenje, ker se mi zdi, da si ne zaslužijo, da so na nek način žrtve tisti, ki se namenoma nočejo cepiti. In se mi zdi, da je to prava filozofija. Gospod Jevšek, ob koncu, s čim bi zaključili oziroma kaj bi še dodali za naše gledalce in gledalke? Da se vidimo še v mesecu decembru,
in da upam, da si bomo takrat lahko zaželeli srečno in zdravo novo leto in da bomo lahko ugotovili, da je zdravo tudi zaradi tega, ker so se razmere na področju preprečevanja okužbe z virusom tako izboljšale. Gospod Jevšek, najlepša hvala za povedano. Hvala tudi vam. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, toliko smo imeli za vas pripravljeno v današnji oddaji Soboški ekran. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje do prihodnjič.